Ali v Sloveniji zanemarjamo problem svetovnega onesnaženja in ali sploh vemo, kaj svetlobno onesnaženje je? Katera nebesna telesa nam v bližnji prihodnosti grozijo, predvsem asteroidi, da bi lahko trčili v zemlju? O tem v drugem delu pogovora s priznanim geografom doktorjem Igorjem Žiberno. Sam pri klimatskih spremembah sva ostala. Držijo predvidevanja ali pa kako vi gledate na predvidevanja, da bi se lahko globalno gledano v tem stoletju temperatura povprečna seveda povišala tudi tja do 5-6 stopinj Celzija, pa morska gladina ne, za 80 cm celo do 1 metra sem prav napovedi. Ja, to so tiste najbolj neugodne napovedi. Ne. Torej, zdaj, scenariji so pravzaprav različni. Nekako štiri vrste scenarijev poznamo ne, in po tistih najbolj ugodnih bi se naj temperature dvignile samo za približno 2 stopinji Celzija. Zdaj govorimo o tistih srednjih vrednostih, seveda moramo tu upoštevati še nek standardni odklon. Zdaj, v tem primeru, torej, če bi se seveda nekako osvestili ne, in bi pač začeli torej, emitirati manj toplogrednih plinov v zračje. Zdaj, tista najbolj neugodna napoved pa govori pravzaprav, da bi naj torej, nekje po medijani oziroma po nekih srednjih vrednostih se temperature do konca tega stoletja dvignile za približno 4 stopinje Celzija, vendar je moramo še upoštevati standardni odklon ne, in potem tista zgornja vrednost res pride do 6 stopinj Celzija. Jaz upam, da bomo toliko pametni oziroma, da bomo prišli do tega spoznanja, da si pravzaprav sami kopljamo jamo. In dejansko gre tukaj pravzaprav za spremenjen vzorec življenja, ne samo zaradi podnebnih sprememb, ampak tudi zaradi tistega, kar ste preomenili. Torej, mi dejansko ropamo naš planet, torej, pretirano uporabljamo vse tiste naravne vire, ne? Torej, od lesa do recimo teh neobnovljivih virov. Ne? Jaz mislim, da bi tukaj morali narediti en res in mogoče malce upočasniti konje, ker drugače se nam ne samo zaradi spremenjenega podnebja, ampak tudi zaradi drugih stvari ne bo dobro pisalo. Torej, mi imamo zdaj milijardo lačnih na zemlji, kar je katastrofa, pravzaprav največ do zdaj. Ne? Ampak v isti sapi ne, imamo pa milijardo predebelih. Se pravi, to so tista neskladja razvoja in tako kot sem na začetku povedal, podnebne spremembe so samo en del te iste zgodbe. Ne? Tako da tukaj je možno, če se ne bomo osvestili. Ampak ena predvidevanja so tudi, ne, oziroma ene možnosti ali pa hipoteze, raje rečva, ne, da če bi se temperatura dvignila za 4 stopinje ali več, bi se utegnilo zgoditi, da bi prišlo do enih nepovratnih procesov in potem bi imeli tako imenovani runaway efekt oziroma efekt, pri katerem bi vreme dejansko zblaznilo. Ne. In vprašanje, ne, kje bi zemlja, bi seveda našla neko novo ravnovesje, ampak vprašanje pa je, ali bi se človek lahko temu ravnovesju prilagodil. To so seveda tiste skrajne možnosti, za katere pa jaz upam, da do njih ne bo prišlo. Kaj to pomeni, da lahko, ne vem, čez 50, 100 let gostot ob Amazonki savana? Lahko gremo tako daleč? Vreme je in pa podnebni sistem je zelo nepredvidljiv pojav. Ne? In tukaj prihaja pravzaprav do nekaterih paradoksnih posledic. Seveda to velja, kar ste povedali. Ne? Lahko bi se zaradi spremenjenega cirkulacijskega sistema na zemlji, ne? Oziroma spremenjenega vremenskega vzorca na zemlji zgodilo to, da bi del Sahare postal zelen. Ne? No, ampak če se vrnem pa na Evropo, ne? Utegnilo bi se zgoditi, da bi recimo Evropa zaradi globalnega segrevanja na koncu bila hladnejša. Zakaj? Zaradi tega, ker povečan dotok oziroma bolj intenziviran dotok sladke vode v Severnem Atlantiku utegne zaustaviti severnoatlantski topli tok, torej ta, za katerega sem dejal, da k nam prinaša toplejše vreme, zlasti v zimskem času. Ne? Skratka, ta severnoatlantski tok bi poniknil prej, kar pomeni, da ne bi tako zelo intenzivno za svojo toplo vodo oblival obal zahodne Evrope ne? In bi potem v Evropo pravzaprav dotekal hladnejši zrak iznad Atlantika. Torej bi dejansko se pri nas ohladilo. To je ta še en drug primer recimo teh paradoksalnih rezultatov, ki bi lahko bili posledica tega globalnega segrevanja. Ne smemo tako linearno razmišljati, torej, da se bo globalno segrevanje torej, enako kazalo na vseh območjih zemlje ne, in pa v isto smer.
Ne, tu imamo tako imenovane zmagovalce, pa tako imenovane tiste, ki bi izgubljali recimo v tem ciklu. Ne. In, seveda, to je odvisno tudi od nas. Pravi, ali bomo še vedno svoj razvoj usmerjali, ali pa nam bo merilo razvoja BDP, ne, ali pa bo merilo razvoja kakovost življenja. Uh-huh. Greva zdaj midva na ta globus pogledati malce od zunaj. Greva, vi ste velik ljubitelj astronomije, veliko se s tem ukvarjate, opazujete. Zdaj, večkrat nas mediji, tudi nekateri rumeni, zasenčijo, kakšna katastrofa nam grozi in tako, ampak sem šel po tem pogledati, kaj objavljajo razni inštituti, John Hopkins in tako naprej. Ne. Imamo tudi, kaj objavlja Evropska vesoljska agencija, pa potem seveda predvsem NASA in pa tudi Ruska agencija, ki zdaj na nek način vsaj, kar se zadeva poletov v vesolje, prevzema pobudo ravno zaradi raketoplanov, ki jih imajo. Ne. Ampak ok, to bo najna tema kasneje. Apophis, se pravi velik asteroid, ki nam grozi. Kaj se bo zgodilo zdaj? Leta 2029 obstaja nevarnost trčenja in 13. aprila 2029, ali ne? Ali bo preletel mimo? Pravzaprav za 2029, torej asteroid Apophis je asteroid, ki ima povratno dobo oziroma dolžino orbite okoli Zemlje nekaj manj kot je eno zemljino leto, se pravi 300 pa nekaj dni. Ne? Vendar se pri vsakem mimo letu njegova orbita nekoliko spremlja. No in to, kar vemo, je, da bo, zanimivo, v petek, 13. aprila 2029. Pa 36. naj bi pa. Ja, tudi, no, ampak najprej, če greva na leto 2029, skratka v petek 13. aprila tega leta bo letel zelo blizu Zemlje, se pravi tam nekje v višini teh geostacionarnih satelitov, tam 30.000 km v stran. Mimo grede, takrat bo ob mimo letu viden tudi iz Evrope, njegova magnitud da bo tam nekaj čez tretjo stopnjo, kar pomeni, da bo viden tudi z prostimi očmi, sploh tam, kjer je temnejše nebo, z daljnogledi pa zanesljivo. Ne. Ta let bo seveda zelo hiter. No, ampak zdaj, kaj se bo, zakaj ta mimo let omenjamo? Ne samo zaradi tega, ker bo ta asteroid viden s prostimi očmi, pač pa tudi zato, ker ne vemo čist natančno, kakšna bo njegova orbita. Zdaj, kolikor bi ta asteroid letel skozi eno tako imenovano osko okno, se utegne zgoditi, da se bo njegova orbita vendar le spremenila. Kaj to je nek prostor, ki spremeni, ki ima zaradi gravitacije moč, Zemlje, ja, nekoliko spremeni oziroma modificira njegovo orbito. Ne? Zdaj, če bi ta modifikacija šla v za nas neugodno smer, bi se pa utegnilo zgoditi, da bi pa 13. aprila 2036, se pravi pri enem od naslednjih mimo let, ne, torej vmes bo seveda še kar nekajkrat letel mimo Zemlje, pa bi se utegnilo zgoditi, da bi trčil v Zemljo. Komu vi verjamete? NASA ali ruskim znanstvenikom? Ruski znanstveniki opozarjajo na to gravitacijo, ja. NASA pa jo izpušča in komu zdaj verjamete? Ker NASA pravi, ne, da je ena proti, mislim, da milijarda 250 milijonov možnosti, da pride v to okno, ki jo omenjate. No, zanesljivo moramo biti previdni. Torej, ne smemo seveda delati, vzganjati panike, ne, vendar moramo vendar le z enim očesom biti pozorni na to pot. Ne. Vemo pa, če bi recimo prišlo do padca leta 2006, torej aprila 2036, kam približno bi ta asteroid padel. Ne. In možna lokacija padca se giblje tam nekje od Kazahstana, potem gre čez južno Sibirijo, čez jugovzhodno Azijo, čez Tihi ocean, potem čez severni del Južne Amerike, ta srednji del Atlantika in se nekje konča pri zahodnih obalah Afrike. Ne? Zdaj, okay, kaj je manj, malce časa moramo pospešiti, kaj je manj ugodno za nas, za civilizacijo? 300 metrov je težak približno vprašanje, kar se bo zgodilo, ko vstopi v atmosfero, ne? Ampak kaj je slabše za nas, za civilizacijo, da pade v morje ali na kopno? Slabše je seveda na kopno. Kopno je poseljeno, po eni strani, po drugi strani pa morje bi zadušilo ta padec, edino, kar bi nastalo, bi bili veliki cunamiji. To pa definitivno. Ne. Se ve kakšni, ne? Ne, to zdaj so grobe ocene, no, ampak zanesljivo večji, kot je bil tisti na Šrilanki. Ne.
Seveda je vprašanje, kaj bi se zgodilo recimo pri samem letu skozi atmosfero. Zanesljivo bi bil ta asteroid malce načet. Čeprav tukaj moram pa opozoriti na to, ne, da recimo, če bi komet letel skozi atmosfero, recimo, da bi prišla do paca kometa, bi bile učinki pri istem volumnu, ne, da tako rečemo, seveda manjši, ne, zaradi sestave. Pri asteroidih v glavnem govorimo o trdih telesih, se pravi, sestavljajo jih podobne kamnine, ne čisto, no, ampak kar se gostote tiče, podobne kamnine, kot so recimo kamnine, ki jih imamo v zemeljski skorji, ne, se pravi tam 3 grama na kubični centimeter, mogoče malo več ali malo manj. Ne. Seveda, da, če bi padla ta zadeva, torej to telo na kopno, ne, torej poleg teh potresnih valov, bi zanesljivo lahko govorili o mrtvih in ocene so 10 milijonov mrtvih, kolikor bi to telo padlo na Južno Ameriko. Ne, se pravi, ta del Venezuela in ta del, ne, to je pa seveda zelo hudo. Ne bi pa to telo imelo tako katastrofalnega učinka za naš planet. Ene ocene pravijo, da bi, če bi želeli, torej, da bi nastopili planetarni učinki, torej taki, da bi jih zaznali povsod, ne, in da bi potem seveda imeli zelo veliko škode povsod, ne, bi to telo moralo biti veliko vsaj 1-2 kilometra. Ne, recimo tisto telo, ki je padlo na Jukatan, tam pred 65 milijoni let in ki je povzročilo tako velike spremembe v ekosistemih, da jim recimo veliki plazilci niso mogli parirati in so izumrli. Ne. To telo je bilo recimo v premeru tam po oceni, ne, okoli 10 kilometrov. Ne. Zdaj, tudi recimo to 300-metrsko telo bi zanesljivo pustilo planetarne posledice, torej zaznali bi ga povsod na Zemlji, ne? Ampak ne bi pa bile te posledice katastrofalne. Kako bi zaznali, recimo? No, zanesljivo, na različne načine. Uh-huh. No, recimo en primer, ko je to telo padlo na Tungusko, oziroma eksplodiralo na Tungusko, to je bilo leta 1908 v Sibiriji, to telo je imelo v premeru, tam seveda ne vemo natančno, ne? To so bolj cene, ne, tam reda velikosti 100 metrov, ne, in je tam nekaj kilometrov, 5-10 kilometrov nad zemljo eksplodiralo, ne, in je poleg tresenja, torej poleg potresov, ki so jih zaznali na zemlji, ne, povzročilo celo spremembe v zračnem tlaku. In te spremembe so recimo zaznali v Londonu. Ne. Tega velikostnega razreda spremembe bi lahko čutili. Ali pa recimo zdaj ta 17-metrski meteorit, ki je padel na Čebarkul, oziroma tam nad Čeljabinsk, ne, torej 15. februarja letošnjega leta. Ne, torej te valove so zaznali seveda tudi te seizmične postaje v neposrednji okolici, ne, in zanimivi so pa ti infrazvočni valovi, ki so jih celo na postaji na Antarktiki zaznali. Ne? Tako da, učinki so zanesljivo vidni tudi pri manjših telesih. Ne? Govorimo pa seveda, ali so katastrofalni ali ne. Zdaj, tako telo bi seveda malce povzročilo tudi recimo take posledice, kot so recimo nagnjenost zemeljske osi, ampak te spremembe bi bile minimalne. Minimalne, minorne. Ne? Recimo, samo naj povem, da je tudi ta potres Fukushimi recimo povzročil, ne? Oziroma imel neke merljive učinke na zemeljsko os in pa na rotacijo. Ampak to so bile za nas popolnoma minorne posledice. Torej, take, da jih pravzaprav niso pomembne, no, za naše življenje. Ne? Kaj lahko naredimo mi v takšnih primerih? Ne? Zdaj v znanstveno-fantastičnih filmih vidimo, da se tudi z vesoljskim plovilom zapeljajo in dokler pač ni sonce na vidni osi, potem minirajo to in tako naprej. Kakšne ima možnosti človeštvo proti takšnem ali pa večjem asteroidu? Mislim, da so leta 2005 na enem telesu, torej na neko telo, mislim, da je bilo to v začetku julija 2005, zdaj se ne spomnim točno, kako se to telo imenuje, poslali eno sondo, ne, in skratka povzročili neko eksplozijo na tej sondi in učinki so bili zelo majhni. Ne. Tudi, če bi to, torej, če bi teoretično torej, lahko povzročili, ne, da bi to telo razpadlo, bi se težišče tega telesa seveda gibalo še vedno po isti osi. In kaj bi se zgodilo? Pač na zemljo ne bi padla ena gmota, ampak več manjših. Ne. S tem bi morda lahko posledice zmanjšali, ne, ampak zaenkrat nekega takega učinkovitega sistema ali pa rešitve ne poznamo. Je pa dovolj že to, da smo opozorjeni, da se nekaj takega približuje. In zaradi tega številne astronomske organizacije po svetu načrtno opazujejo, ne, torej in iščejo, bom rekel, taka telesa, to so tako imenovani objekti, ki letijo mimo Zemlje, ali pa so, to je pa druga skupina objektov, oziroma podmnožica teh objektov,
objekti, ki so potencialno nevarni za zemljo. No in, je res 4700 do zdaj znali? Ja. No in če se tako malo hollywoodsko pogovarjava, ne, torej zdaj sva omenila tale asteroid Apophis, no, ampak za tole telo, da se ne spomnim točno imena, tudi eno tako dolgočasno ime ima za številkami, torej pa obstaja verjetnost, ne, nekateri celo pravijo 1:300, da bi pa leta 2880 padlo na zemljo. Ne. Pa se s tem vredno ukvarjati. Vprašanje seveda, zdaj kje bomo mi, ne, ampak in tudi ali bo dejansko prišlo do tega padca. Ne, ampak to telo ima relativno večjo verjetnost, da bi padlo recimo na zemljo kot pa Apophis. Pri Apophisu je še veliko spremenljivk. Uh-huh. Ne. Ampak zaenkrat, da ne bomo delali panike, ne, torej verjetno bomo v Mariboru takrat organizirali kakšno javno opazovanje enega pri prvem mimo letu, takem, da bo res viden leta 2029 mogoče tudi celo videli. Uh-huh. Seveda fotografije, da bodo za jasno, prihodne rodove. Jasno. Poglede, zdaj me zanima ta stvar, NASA so to sanjarjenja. Sanjari o nekem projektu, ja, nekem mreže, v katero bi ojela asteroid, ga usmerila v lunino orbito in ga v bistvu preučevala. Ja. Koliko je to verjetno, koliko je to znanstvena fantastika, koliko je neko napihovanje NASA, ki itak proračun določa, še pravi ameriška administracija, ki pa nima denarja, ne, za to vrste zadeve. Če mogoče začnem najprej s tem, zakaj pravzaprav so začeli razmišljati o tem projektu. Asteroidi so namreč za človeka zanimivi z tega vidika, ker se na njih nahajajo nekateri redki elementi, recimo platina, ne, pa še nekateri drugi elementi, ki bi pa mogoče bili zanimivi za recimo goriva, ne, ki bi jih recimo pri poletih na bolj oddaljena telesa lahko na teh asteroidih izkoriščali. Se pravi, bi recimo izstrelili raketo z Zemlje, ne, do nekega asteroida, tam ustvarili neko novo gorivo in bi nam ta asteroid bil morda istočnica za nadaljevanje, ne, torej v druge dele našega osončja ali pa mogoče celo izven osončja, seveda v prihodnosti. Ne. In resnično, torej Obama nekako, torej ameriški predsednik Obama je nekako obljubil, mislim, da 2,4 milijarde dolarjev za ta projekt, ki bi se naj začel, ki bi ga naj izvedli, mislim, da po prvih napovedih 2025, nekateri bolj optimistični pravijo celo leta 2020, no in NASA je na svoji spletni strani objavila celo eno simulacijo, ne, torej kako bi naj to izgledalo, zakaj pravzaprav ga želi usmeriti v lunino orbito. Čist preprosto zato, da bi recimo en asteroid imeli ves čas nekje, da tako rečemo, pri roki. Ne. Pot do Lune traja nekaj dni recimo, ne, in bi to bilo seveda bistveno lažje zaproučevati, kot pa recimo čakati na nek asteroid, da bo letel dovolj blizu Zemlje in ga potem na tak način. Skratka, vedno bi imeli nekje na svojem, da tako rečem, pragu, ne, neko tako telo, ki bi ga lahko preučevali. Zdaj, kar se pa tehnične izvedbe tiče, moram reči, da sem tudi sam malce pogledal, ne, ko sem videl, torej, kakšen je namen, torej ena sonda bi se naj približala temu asteroidu, no naj še to povem, kandidat za to utirjanje v lunino orbito je tudi že znan, gre za eno 7 metrov veliko telo, tako da to ni tako grozno masivno telo, ne. Sonda bi se skratka približala temu asteroidu, ne, razpela bi se naj neka mreža, ne, ki bi ta asteroid naj ujela, ne, in bi potem ta sonda, ta asteroid peljala v torej bliže Luni, ne, kjer bi se ta asteroid ujel zaradi gravitacije v lunino orbito in tam potem pač krožil, ne, in bi seveda bil bliže za opazovanje. Okay. Če izjivo 5 minut še imamo, pa nekaj zanimivih tem, kdaj bo po vaša človeška posadka pristala na rdečem planetu, ne? 4-5 mesecev se potuje tja, kdaj več, bi lahko več, še več? Več, 9 mesecev, ne? Torej, Mars je tam približno 227 milijonov kilometrov oddaljen od Sonca, Zemlja oddaljena 150 milijonov kilometrov, se pravi, takrat, ko je Mars v opoziciji, razdalja med Zemljo in pa Soncem, rečemo, tam enih 70 ali pa 80 milijonov kilometrov. Tako da to je kar dosti večja razdalja, kot recimo razdalja do Lune, poprečna razdalja do Lune je 384 tisoč kilometrov, tako da malo te gabarite osvojimo, da vemo, da vidimo, da je res dosti večja razdalja. Mars je zanimiv iz večjih razdalja.
razlogov. Prvič, dokazano je, da je na njem voda, seveda v obliki ledu, ne, zlasti v polarnih območjih so te zaloge zelo velike, na Luni tega ni veliko. Ne. Mogoče ta sonda, ki je leta 2009 proučevala količine vode na Luni, ko je padlo eno telo v en krater tam na južnem polu, so ugotovili, da je vode na ene površini, ki je velika, ki je primerljiva z nogometnim igriščem za en deci, se pravi za polovico tega kozarca bi recimo dobili vode tam na Luni. Ampak na Marsu je pa te vode več. Voda je seveda pomembna za življenje, pomembna je pa seveda tudi zaradi drugih razlogov, ne? Torej za gorivo in podobno. Mars je tudi sicer precej podoben Zemlji, zdaj kakorkoli se to smešno sliši. Ne? Torej, problem je, ker ima bistveno redkejšo atmosfero. Po drugi strani je pa ugodno, da 95% te atmosfere sestavlja ogljikov dioksid, ki je, kot smo že prej povedala, toplogredni plin, ne, ki bi utegnil, če bi recimo sprožili neke procese, ne, torej, da bi atmosfera postala gostejša, ne, utegnil pozitivno delovati na podnebje, na Marsu. Ne. Na Marsu so zdaj se temperature trenutno gibljajo, torej tam nekje od recimo minus 85 do minus 5 stopinj Celzija, v teh gabaritih, se, kar se temperatur tiče, gibljamo. Ne, se pravi, so tiste najnižje temperature primerljive recimo z najnižjimi na Zemlji, medtem ko tiste najvišje so pa malce pod ničlo. Ne. In če bi recimo sprožili to, da bi se atmosfera na nek način zgostila, tudi z vodno paro ali pa recimo, da bi nastali neki oblaki ogljikovega dioksida v zemljini atmosferi, ogljikov dioksid tega pa je, torej na Marsu veliko, ne, bi se utegnilo zgoditi, da bi temperatura narasla. Tudi gravitacija je nekoliko večja, ne, to je približno tretjino zemljine gravitacije za recimo razliko od Lune, kjer je pa ta gravitacija bistveno slabša. Ne. Gravitacija je pomemben dejavnik, namreč, če človeški organizem biva v območju, kjer ni gravitacije, torej se dogajajo ene neugodne spremembe v telesu, torej mišice se spremenijo, niso več tako močne, tudi v obtočilih recimo prihaja do sprememb, tako da Mars bi, kar se tega tiče, bil seveda bistveno ugodnejši. In zanimivo je to, mislim, da so Nemci, zdaj se ne spomnim točno, kateri inštitut je to delal, pri nekih lišajih pa ja, pri nekih lišajih delali poskuse in sicer so te lišaje spostavili takim razmeram, kot vladajo trenutno na Marsu, se pravi temperaturam, sestavi atmosfere in tako naprej. In ti lišaji so vztrajali, mislim, da 34 ali 35 dni. Kar pomeni, da razmere tudi niso tako zelo, zelo, zelo nemogoče. Seveda je pa vse ostalo zaenkrat vsaj še znanstvena fantastika. Torej, tukaj je NASA nekje bila vsaj zaenkrat v ospredju z svojimi smelimi načrti v preteklosti, ampak tako Bush starejši kot Bush mlajši sta že veliko krat napovedovala, ne, torej osvajanje tega Marsa, ampak zdaj je kriza zanesljivo zaustavila vse to. Ne. Čisto na kratko na koncu sva, da bo sploh možno opazovati vesoljska telesa, ne, moramo precej spremeniti svoje ravnanje, to pa lahko naredi vsak posameznik, veliki industrijski giganti, ne, svetlobno onesnažene. Ne. To je vsakršni po teoriji umetni vpliv svetlobe na naravni prostor, torej na Zemljo. Mi imamo v Sloveniji uredbo, ne, od leta 2007, tudi drugje veljajo, ne, evropske direktive, ampak naredili nismo nič. Ne. No, svetlobno onesnaženje je eden od tipičnih antropogenih pojavov. Ne. Torej, zaradi nočne svetlobe mi dejansko nočnega neba ne vidimo in recimo pogled na Rimsko cesto je pravzaprav že, da tako rečem, že neke vrste naravna dediščina, koliko otrok, ki živijo v mestih, recimo so imeli možnost, da vidijo Rimsko cesto v svoji lepoti. Ne. Ampak astronomi smo pravzaprav med prvimi začeli opozarjati na to problematiko, čeprav je pa v isti sapi treba povedati, da je pa to mogoče še najmanjši problem. Dokazano je torej, da svetlobno onesnaženje negativno vpliva torej na zdravje človeka, saj prekine tvorbo tega hormona melatonin, ne, ki je pa antioksidant in številni, torej ti članki, znanstveni članki z področja medicine že dokazujejo, da so ljudje, ki so v nočnem času izpostavljeni svetlobi, torej tisti, ki recimo so pogosto v nočnih službah, ne, bolj podvrženi raku, recimo rak na dojki, rak na prostati, rak na debelem črevesu. Potem so tukaj seveda še naslednji problem, ker z osvetljevanjem dejansko porabljamo energijo. Mi dejansko osvetljujemo takrat pa toliko, pa v času, ko mogoče ni potrebno. In Slovenija je tukaj, če gledamo v evropskem merilu, ne, na neslavnem drugem mestu po količini porabljene energije za javno razsvetljavo, tako je za Belgijo. Mogoče nekaj podatkov. Ker Belgija avtoceste celo razsvetljuje zaradi večje varnosti, kar je... Pa ni res, ne, torej izkazalo se je, to je pa torej empirično dokazano, ne, torej, da količina nočne javne razsvetljave ne vpliva na varnost v prometu. To sem pa tudi sam preučeval in sicer sem uporabil ene podatke Inštituta na pravni fakulteti Univerze v
Ljubljani, kjer so obdelali 50 prometno najnevarnejših občin v Sloveniji, ne? In seveda število prometnih nesreč, pa število poškodovanih pešcev, ne vem, na 10.000 prebivalcev in te podatke primerjal z mojimi, torej oporabljeni energiji oziroma sredstvih za javno razsvetljavo, ne? In dejansko ugotovil, da je korelacija nič cela nič. Se pravi, ne glede na to, ali vložimo v javno razsvetljavo, ne vem, zelo mali znesek ali pa zelo velik znesek izplena ni. Ne? In ta študija je tudi povedala, kaj so vzroki dejansko za prometne nesreče, čist druge tičijo. Ne? Torej, alkoholizem, neupoštevanje prednosti, skratka, take zadeve. Ne? Mogoče nekaj številk, kar se tiče porabljene energije, torej Belgija... Nekaj sekund še, malo, kar izvolite. Belgija, recimo, ki porabi največ energije za javno razsvetljavo, porabi približno tam 104 kilovatne ure na prebivalca. Občina Maribor porabi 125 kilovatnih ur na prebivalca. Ljubljana še manj. Ljubljana manj, ne, absolutno sicer več, ampak če računamo na prebivalca ali pa na dolžino dolžino neke javne ceste, se pravi na kilometer javne ceste ali pa na hektar pozidanih površin je dejansko za Mariborom. V Ljubljani se stanje izboljšuje. Ne. V Mariboru pa zgodba ni ravno prijetna, ampak to je mogoče tema za kako drugo omizje oziroma za kak drug razgovor. Predvsem tem je bilo še, ni tako, kot sva si zastavila, ampak vendarle, kdaj o podobni priložnosti še kaj več tudi o geomorfologiji in drugih temah, tudi ne nazadnje o izgubi naših kmetijskih zemljišč, vpliv pozidave in tako naprej, ne, samo razširjenost. To se tudi veliko ukvarjajo kolegi iz Ljubljanske univerze, recimo gospod Tobnik je pri teh prostorskih zadevah izjemno aktualen oziroma pronicljiv v javnosti. Tako, hvala za ta pogovor, upam, da se tista črna zadeva glede Apofisa, ne, ki je po egipčanskem izročilo, ne, Bog te me oziroma demon ne uresniči za našo civilizacijo. Hvala lepa za obisk. Hvala vam za povabilo. Hvala. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, Neil Armstrong je dejal, to je majhen korak, velik za človeštvo. Dajte vi to uporabiti v luči teme nocojšnje oddaje pri svojem posegu v prostor in tudi onesnaževanju. Pa kdaj kakšno majhno pot upravite, bodi si peš ali s kolesom. Naredili boste nekaj za svoje zdravje in majhen korak za zdravje naše zemlje. Dajte še naprej življenje dnem. Hvala za pozornost. Lahko noč.